Kulturnice. Nik Žnidaršič, kako vas je zajel Zajčev svet? Zelo. V tej predpripravi, pa preden smo za res adaptacijo začeli delati, brskaš tako po tem tekstu in poskušaš vse razumeti, vse ugotoviti. V bistvu zahteva od sebe, da se tako potopiš v njega, kar ni nič jasno. Gradi v bistvu, o tem pišem tudi v Gledališkem listu, da mislim, da poetična drama je pravo poimenovanje, ker on smisel gradi pesniško in ga gradi skozi implicitnosti in neko prepleteno mrežo nekih pomenov, ki v bistvu šele vsi skupaj gradijo smisel ali pa cilj njegov ali pa tako. Jih je pa treba pač na pravilen način potem na odru zložiti, prebrati in umestiti. In ker smo mi še neki tekst spreminjali, pa to adaptacijo delali, je v bistvu to bilo še neko dodatno delo. Res sem radovedna, kako najmlajša generacija se dotika tega njegovega sveta in tega razmerja med sinom in očetom in kako lahko sploh mlad človek karkoli spremeni, ker je tako močna tradicija in mentaliteta. Res sem radovedna, kako bom doživela prizoritev pri teh adaptacijah. To je le avtorsko delo. Ja, ampak mislim, da je adaptacija nujna. Mislim, nujno potrebna in mislim, da se to tudi, ko so nazadnje v Mariboru delali predstavo, izkazali, da so nujno mogli adaptacijo delati in oni tudi mislim, da so like spreminjali. Pri nas pa recimo ni šlo za to, kot je bilo tam, ko so recimo tudi teksti iz drugih njegovih dram dodali, da v bistvu Zajc zahteva od tebe adaptacijo. Mislim, nujno je potrebna, ker ravno te implicitnosti, ki sem jih omenil, je treba na novo ovrednotiti ali pa premisliti jih. Predvsem pa je treba vsebinskih fokusov, ker je tekst tako natančno spisan, ne moreš samo uprizoritveno spreminjati, ampak jih je treba tudi tekstovno. In to tekstovno tako premišljeno, da ne moreš sproti na vajah tega malo premikati, ampak sva živo res delala na tem, kaj hočeva, da pride ven in kako potem posledično je treba tekst spreminjati. No? In smo v bistvu iskali neke prostore, neke sodobnejše senzibilnosti znotraj tega teksta. Predvsem pa smo se koncentrirali na ta odnos oče-sin in kaj to pomeni danes in kako se je to spremenilo in da je lahko Jernej bolj predrzen danes, kot je bil 78. No, še nekaj bi dodala za konec najnega srečanja to, da ste zelo mlada ekipa, ki ustvarjate ena generacija, plus minus seveda, po drugi strani so pa pri igralcih pa mešani, ne? Kako ste delovali? Medgeneracijski stiki sploh med najstarejšo generacijo pa med najmlajšo, mislim, da smo jih imeli v večini projektov do zdaj, da imamo ljudi, ki so v 60-ih in mi, ki smo pač zdaj že v srednjih 20-ih, ne več v zgodnjih, da v bistvu, če smo vsi odprti in če smo se pripravljeni poslušati, ni to noben problem. In zaradi tega, ker tudi smo načeloma v gledališču ideološko vsi bolj kot ne na isti strani, oziroma mi smo bili do zdaj, kar smo delali vsi, smo se strinjali glede nekih stvari in če bi se pa tukaj recimo pri tem tekstu zataknili, če bi imel kdo problem s partizanskim gibanjem, naprimer, pol pa ne vem, kako bi to reševali. No. Nik Žnidaršič, hvala in se zelo veselim uprizoritve. Tudi jaz. Hvala. Živa Bizovičar, se zelo veselim uprizoritve, sploh pa zato, ker jo ustvarjate vi. Kako ste se vživeli od tega Voronca? Ja, mislim, da preko Jerneja, ne, kot moji generaciji pritiče verjetno. Sigurno je bil pač prvi vstop nekak konflikt med Jernejem in med Voroncem in kaj je pač neka ta stara patriarhalna pozicija, želja po tradiciji in po kontroli in kaj na drugi strani v bistvu ta neka mladostniška naivnost, želja po drugačnem življenju in mogoče zaletavost in viharnost. To je bila prva stvar. Potem je pa seveda zanimal tudi v bistvu političen kontekst ali pa zgodovinski kontekst, torej kontekst druge svetovne vojne, ker se mi zdi, da sploh v zdajšnjih časih vedno, ko zaznaš utrinek vojne v besedilu, začne zelo močno odzvanjati, ker je nekaj, kar preživi v bistvu povsod okrog nas. Pravite, da ste se tudi sami malce identificirali s tem krajem, nekako z to mentaliteto in vsega, kar imamo tukaj v Sloveniji. To pač prihaja iz mojega otroštva. Zdi se mi, da je neka pokrajina, ki nas zavedno definira prav pokrajina našega otroštva in moja pokrajina je hiša na vrhu hriba, zelo podobna Vorončevi domačiji. Zato je zame v bistvu nemogoče ne imeti živih slik in ne pač čutiti nekaj, kar je blizu mojemu srcu, ko poslušamo bajti, ki je črviva in v njej piha.
In mislim, da je to. Se tudi njegova drama je v bistvu njegovo odraščanje, čas njegovega ranega življenja. Ja, res je. Ja, v bistvu in Murovica in kraji, ki jih omenja, so v bistvu njegovi domači kraji. Tudi situacije Voranc in povezava s partizani so v bistvu vzeti po očetu od Zajca. Ampak kaj je tista najbolj svetla stvar te uprizoritve? Svetla? Ne, mislim, da v bistvu Domnova naivnost in neka želja po življenju znotraj trdega dela. Mislim, da je to tisto, kar je neka svetla točka. Ampak tudi sanje po tisti zeleni dolini, ne? Tako, točno to. Tatjana Stanič, zapomnila sem si stavek, ko ste rekli, da gre za besedilo, ki ima za sabo burno zgodovino. To je treba, po mojem, vzeti v kontekstu poetične dramatike kot take. To so bila 70. in začetek recimo 80. let. Zdaj jaz moram poudariti, da sem mogoče generacijsko že majčkeno preko tega, da je to mogoče bila generacija pred mano, ki je v teh besedilih na nek način lovila znake, da gre za infiltrirano uporništvo, za odpiranje tabu tem, kot smo danes tudi slišali, da so bile to tabu teme, ki jim je to pomenilo en poseben v bistvu spopad na intelektualni ravni, spopad s situacijo, kakršna je takrat bila, ker so bile to drame napisane v poetični maniri vseh teh pesnikov, tudi Strniše recimo, pa Smoleta, pa Zajca. Skozi poezijo se je lahko marsikaj povedalo. Blazno me je pa zanimalo, kako bo to danes odzvenelo, a bo to sploh še aktualno in je seveda več kot aktualno, to se je danes na tej tiskovni konferenci tudi zelo lepo videlo, ni pa več prikrito, ni pa več zakrinkano. To je ena stvar, ki se zdaj o njej govori neobremenjeno in do katere se tudi opredeljuje, kar se mi zdi zelo pomembno in zelo važen, pogumen segment te predstave.